Lep nedeljski pozdrav vsem vam, dragi gledalci in gledalke vašega kanala. Na svetu je zelo, zelo veliko slik. Od tistih najmanjših do zelo velikih. Od tistih preprostih pa do tistih izjemne umetniške vrednosti. Če bi jih zvrstili v eno vrsto, bi bila zelo, zelo dolga. A na koncu bi ugotovili, da je največkrat naslikana ena oseba. Če bi iz muzejev, iz gradov, iz samostanov, cerkva, iz ulic in drugih mest, kjer so kipi, jih vzeli, jih zbrali na enem mestu, bi zagledali čudovit prizor umetnosti. Ugotovili bi, da je znova upodobljena največkrat ena oseba. Če bi prešteli imena vseh bolnic, trgov, ulic, ustanov na svetu, če bi prešteli naša osebna imena, bi znova prišli do presenetljivega zaključka, da je največkrat uporabljeno eno ime. To je ime tiste ženske, ki je narisana na sliki, ki visi na steni za mojim hrbtom. To je Marija. Še revija National Geographic jo je razglasila za najbolj vplivno žensko vseh časov. Pa ne zato, ker bi bila političarka. Ne zato, ker bi se rodila na imenitnem dvoru. Ne zato, ker bi imela vplivnega moža. Ne zato, ker bi bila znana po lepoti za tekmovanje, za naslovnice. Ampak zato, ker je bila poznana po lepoti srca in duše. Po lepoti njenih rok, ki so rade pomagale. Znana je bila po lepoti njene vere, molitve, ponižnosti in predanosti Bogu. In danes na njen god, god Marije pomagaj, bi vam rad spregovoril prav o njej, ki je postala kraljica ne samo Slovencev, vseh narodov po svetu. Vseh tistih, ki se k njej zatekamo in jo prosimo, še posebno v teh časih preizkušnje. V tem trenutku na svetu živi nekaj milijonov zdravnikov. Trudijo se in pomagajo, kolikor morajo, da pomagajo trpečim in bolnim in rešujejo življenje. V tem trenutku je na svetu milijone in milijone gasilcev, vojakov, policajev in drugih ljudi, ki skrbijo za red in varnost. A v nobenem trenutku nihče izmed njih ni toliko krat klican na pomoč kot ravno Marija. Od jutra do večera, dan za dnem, milijone rok po svetu se sklaplja v molitev in iz srca vre klic Marija pomagaj. Marija pomagaj nam. Kličejo jo otroci, mladina, zaljubljenci, tisti, ki stopajo na skupno življenjsko pot. Na pomoč jo kličejo starši, zaposleni, starejši, bolni, umirajoči. Na pomoč jo kličejo različni poklici. Na pomoč jo kličejo duhovniki, redovniki, redovnice, škofje, papež, kralji, kraljice. Na pomoč jo kličejo vojaki, gasilci, zdravniki. Bratje in sestre, dan za dnem, trenutek za trenutkom, se sliši klic Marija pomagaj. Tukaj, v župnišču, po cerkvah, v vašem domu, na Brezjah in tolikih drugih svetiščih, Marija pomagaj. Zakaj ravno ona? Zakaj ne prosimo koga drugega? Ker jo je pred nami prvi zaprosil Bog. Zaprosil jo je za njeno srce, zaprosil jo je za materinstvo, da bi lahko svetu darovala Boga. Prosil jo je, ko je bil lačen kot otrok in ga je nahranil. Prosil jo je, ko je padel, se poškodoval in mu je pomagal. Prosil jo je, ko se je učil in prosil jo je, ko je visel na križu. Naj postane naša mati.
naj postane naša pomočnica. Zato nam je blizu. Blizu je vsaki materi, blizu je vsakim staršem, ki so izgubili otroka. Se je tudi ona gledala smrt svojega sina. Blizu je vsem vdovom. Se je že ob Jezusovi smrti razberemo, da Jožefa več ni. In je za njo moral poskrbeti učenec Janez. Blizu je vsem ženam, se je bila tudi ona žena. Blizu je vsem, ki so jih daj obrekovali, poniževali, se so tudi njo. Blizu je vsem, ki so kdaj izgubili dom in so bežali, se je po rojstvu sina morala bežati tudi ona. Blizu je vsem, ki so veseli, ki so razočarani. Blizu je vsakemu človeku. Zato jo prosim, ker nas razume in ima moč, da pri Bogu posreduje za nas. In vam želim, dragi gledalci in gledalke, da bi radi, tako tudi naskrivaj v svojem srcu, Marijo prosili za pomoč. Saj še zares nikoli ni doslišal, da bi ona koga zapustila. Ona ni samo kraljica naših src. Ona je kraljica naših domov, naših družin, našega naroda in tega sveta. Naj nam pomaga v teh časih preizkušnje in vsaki dan. Vam želim še naprej lepo, toplo, iskreno, mirno nedeljo in lepo zdrav iz stare cerkve pri Kočevju.